Lep pozdrav vsem skupaj in pa hvala za udeležbo. Obveščam vas, da sem prejel sklep ustavnega sodišča in lahko rečem, da po tem prejetem sklepu preiskovalna komisija, ki jo vodim, nadaljuje s svojim delom, tako kot je delo tudi že bilo zastavljeno, kar pomeni, da zaslišanja, ki so napovedana za ponedeljek, ostajajo, priče, ki smo jih določili, ostajajo in bodo v prihodnjih dneh oziroma tednih tudi zaslišane, kajti odločitev ustavnega sodišča, ki jo bom upošteval, se nanaša na to, da se pravi prva točka, da se zadrži izvrševanje zakona o parlamentarni preiskavi, kolikor ne vseboje ustreznih mehanizmov za preprečitev parlamentarnih preiskav ustanovljenih zaradi ugotavljanja politične odgovornosti sodnikov in potem nadaljuje v drugi točki, da se to odločitev izvrši tako, da se dokončne odločitev ustavnega sodišča zadrži izvrševanje točk od 1 do 7, ukolikor se nanaša na sodnike. Se pravi, zaenkrat smo zahtevali, kar se sodnikov tiče, samo dokumentacijo strani okrajnega in pa okrožnega sodišča v Mariboru in pa dokumentacijo strani Vrhovnega sodišča Republike Slovenije. Od njih smo že dobili odgovor, da nam dokumentacije do končne odločitve sodišča ustavnega ne bodo posredovali. Pripravljen je že bil opomin za Vrhovno sodišče, ki bi ga poslali prihodnji teden, preden bi šli zaseči njihovo gradivo po sodni poti. Tega sedaj ne bom naredil, ker bom upošteval sodbo ustavnega sodišča. Zaenkrat tudi še nismo vabili na zaslišanje nobenega posameznika zaradi njegove funkcije sodnika, tako da tudi tukaj ne vidim nič spornega. So pa na seznamu prič, ki smo jih zaenkrat potrdili za zaslišanje, samo posamezniki, ki pa niso sodniki, tako da v ničemer, kolikor nadaljujemo s svojim delom in s svojim delom bomo nadaljevali, ne kršimo sodbe ustavnega sodišča. Jaz za razliko od koalicijskih strank sodbe upoštevam. Ne bo trajalo pri meni 5 let kršenje sodb ustavnega sodišča, kot to počne vladajoča koalicija v primeru financiranja zasebnega šolstva. Tako da zadeva teče naprej v skladu s tem, kar je ustavno sodišče odločilo. Naj pa opozorim na veliko spornost, da sta v tej zadevi odločala politični sodnik, ki je praktično sodnik stranke Modernega centra, torej je dr. Matej Accetto, in pa tudi predsednik ustavnega sodišča, dr. Knez. Oba bi se, po mojem mnenju, morala izločiti, kajti sodnik Matej Accetto je kompromitiran zaradi sodelovanja stranko Modernega centra in po mojem osebnem prepričanju, kakor tudi po prepričanju vseh uglednih pravnih strokovnjakov, ki so do sedaj nastopali v medijih, vključno s bivšimi ustavnimi sodniki, so mnenja, da je teža za Mateja Accetta prevelika in da ne more več opravljati te funkcije. Prav tako pa je sporen predsednik, dr. Knez, kajti gre za osebno poznanstvo s Francem Kanglerjem. Tako da ta odločitev me skrbi. Izločil se je sodnik, dr. Čeferin, nista se pa izločila sodnika, ki pa sta neposredno upletena. Vemo, da je ravno stranka Modernega centra zaradi svojih povezav z bivšim agentom službe državne varnosti, ki sedaj tudi upravlja funkcijo sodnika, čeprav je ne bi smel, dr. Janezom Žirovnikom zaradi osebnih povezav z njim, bil je v štabu njihovega kandidata, ki je bil potem tudi izvoljen za župana Maribora, ne, se pravi, da je logično, da sodnik Matej Accetto, ki je s to stranko povezan, ne bi smel odločati v tej zadevi, tako da parlamentarna preiskovalna komisija bo ugotovila, ali obstajajo kakršnikoli mehanizmi, da bi nadaljni postopek, ki bo pripeljal do končne odločitve ustavnega sodišča, bil tak, da bi dajal vides nepristranskosti. Kolikor bosta tudi v nadaljnem postopku sodelovala dr. Knez in dr. Accetto, temu ne bo tako in bo očitno potrebno poseči tudi po vseh ustreznih in pa predpisanih pravnih možnostih, da se ta dva sodnika izloči. Toliko z moje strani, zdaj pa če se kakšno vprašanje. Samo na to temo. Ja. Tina Mazdikar, RTV.
obravnavalo bo ustavno sodišče tudi pobudo tožilstva. Pač zaradi istih stvari, verjetno na eni od prihodnjih sej, takrat bo verjetno, pač če sklepamo po tej odločitvi, to veljalo potem tudi za tožilce, ki pa verjetno predvsem mislite še zaslišati. To so vaša predvidevanja, ampak mi imamo iz leta 94 že sodbo ustavnega sodišča, kjer piše, da tožilci niso del sodne veje oblasti, ampak so del izvršne veje oblasti. Tako da to se nanaša samo na sodnike. Pač svoji so zaščitili svoje, ne? Me pa zanima, kako bo sedaj ustavno sodišče tudi presojalo to pobudo državnih tožilcev. Komentirali bomo takrat, ko bomo to videli, če ne bodo že prej vsi zaslišali. Se ste stranka v postopku v tej zadevi kot parlament, zakaj pa ne predlagate izločitve teh dveh sodnikov? No, vse to so ukrepi, ki bodo sledili, ampak veste, kaj je problem? Ne? Koalicija ima večino. Ne? Mi nismo niti mnenja zakonodajno-pravne službe mogli potrditi zaradi tega, ker je vladajoča koalicija, ki to sodniško kasto ščiti, ne? Vemo zakaj, če drži to, kar je Franc Kangler govoril, potem imamo mi resen problem, ne? Tudi to, kot so oni napisali noter, ne? Se pravi, da je problem iz akta parlamentarne komisije, ker se parlamentarna komisija ne nanaša na javne zadeve, na primer delovanje sodstva kot celote, pač pa na posamezne primere, ampak ravno posamezni primeri so tisti, ki potem vplivajo na delovanje sodstva kot celote, ne? Tako da tukaj pač gre za protislovje. Mi lahko pripravimo, kar želimo, ampak to ni odvisno od komisije. Tudi komisija ni pripravila oziroma ni odločala o mnenju zakonodajno-pravne službe, ker parlament tukaj je stranka v postopku. Pripravili so to mnenje in vladajoča koalicija je mnenje zakonodajno-pravne službe povozila, se pravi poslanci lastne hiše. Za vsak zakon pripravi zakonodajno-pravna služba mnenje, vedno se jo praktično upošteva, s tem, ko potem tudi vladajoča koalicija pripravi amandmaje na zakone, ki jih predlaga vlade. Ne? Ampak kadar pa zakonodajni pravni službi to ne paše, pa kadar vladajoči koaliciji ne paše, pa mnenje zakonodajno-pravne službe ne upošteva. V prejšnjem mandatu je bilo to pri odzemu mandata Janezu Janši, potem tako v prejšnjem kot zdajšnjem mandatu so šli proti zakonodajno-pravni službi, kar se tiče financiranja zasebnega šolstva in zdaj na zadnje so šli proti zakonodajno-pravni službi v tem zadnjem primeru, ko smo bili strani ustavnega sodišča pozvani, da se tudi sami opredelimo v tej zadevi. Tako da, če bi bilo mnenje odvisno oziroma če bi glasovala o tem parlamentarna preiskovalna komisija, ki jo vodim, verjemite mi, da bi to stališče bilo sprejeto. Ne? Tako bi pa smo stranka v postopku, ne? Državni zbor, ki pa mnenja uradnega nima, ker ga vladajoča koalicija skupaj z Levico blokira. Kako pa komentirate, da je tako hitro sodišče reagiralo na to? Kadar se mudim, kadar gre za njih, hitro odločamo, kadar gre za druge, pa vemo, kako so vlečene. Bi jih prašil, zakaj tako zavlečuje z ustavno presojo državnega proračuna. To pa še ne meni pripravljeno. Ja, tukaj je bilo hitro vse narejeno. Ja. Ko gre za odločitve, ki se tičejo njih samih, potem odločijo hitro in pa tako, kot sami tudi predvidevamo, da bodo. Menim pa, da je to lahko že nekako tudi seveda znak, kakšna bo končna razsodba. Ne? Je pa zadeva taka, ne? Mi ne moremo zaslišati dr. Janeza Žirovnika kot sodnika, lahko pa ga kot bivšega pripadnika službe državne varnosti ali kot bivšega namestnika generalnega direktorja Sove. Hvala kanala, imate morda kakšna pričakovanja, kdaj ne bi prišla ta končna odločba ustavnega sodišča? Kakšna želja, pričakovanja? Kaj to pomeni za razvoj dela vaše preiskovalne komisije? Zdaj zaenkrat to pomeni samo to, da ne bomo dobili tiste dokumentacije, ki smo jih zahtevali strani okrožnega, okrajnega in pa Mariboru sodišča in pa Vrhovnega in pa da ne moremo zaslišati posameznikov v funkciji sodnika. Pravi, ne moremo zaslišati dr. Žirovnika kot sodnika, lahko pa ga kot bivšega pripadnika službe državne varnosti oziroma kot bivšega namestnika generalnega direktorja Sove. Veliko stvari se nanaša tudi na tisti čas, ko je bil bivši namestnik
generalnega direktorja Sovanja. Predvsem te nasprotovanja in vse to, kar je bilo, ko je bil Franc Kangler član komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. A so za ponedeljek vse priče potrdili, vsi pridejo? Zaenkrat, kakor sem uradno seznanjen, ni bilo še kakšnih opravičil. Verjamem pa, da bo do ponedeljka še možno kakšno opravičilo. Hvala tudi vam.